Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 54. epizodo podcasta Goreči grm. Poleti še posebej radi in tudi posebej veliko potujemo, a vseh migracij seveda ne gre metati v isti koš. V tokratni epizodi gostim argentinska Slovenca. Prva je Ana Porčelo Žakelj in drugi je Jože Rožanc, ki sta vsak zase v svoji mladosti odšla iz Argentine v Slovenijo. Njuni zgodbi se po kratkem opisu zdita zelo podobni, a sta obenem, kot boste spoznali skozi pogovor, med seboj tudi zelo, zelo različni. Obema pa je vendarle skupna ena stvar. V Argentini sta zapustila skoraj vse, kar sta tam imela in se podala iz cone udobja na drug kontinent, v deželo, ki so jo morali sicer njuni stari starši pred več desetletji zelo na hitro zapustiti. Anina in Jožetova zgodba nista le zgodbi o menjavi kontinenta in o težkih odločitvah. Soočata nas tudi z našimi izbirami. Včasih želimo v življenju narediti večjo ali manjšo spremembo, to da od želje do realizacije je še dolga pot in prav pri tem, kako željo spraviti v realizacijo, se lahko od njiju veliko naučimo. No, ko smo že pri migracijah, vabim vas, da si na portalu Razgledan si, ogledate eno zadnjih lekcij, ki govori prav o tem pojavu, torej o migracijah, v teh dneh pa smo ji dodali še čisto nov video, več pa seveda na razgledan.si pošiljka migracije. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Anči, živjo Jože, dobrodošla v Gorečem grmu. Kako kaj? Hvala, Matej. Prvama v Argentini so poletja tudi tako vroča, ali ne, sta sicer iz zelo različnih koncev Argentine. Ja. Si upo reči, da so še bolj vroča, ja, še posebno od Tucumana. Poplav pa nista še doživela, niti tam, ne? Je pa tukaj bilo nekaj novega. Vsako leto imamo kar nekaj poplav. Hvala Bogu, nismo bili nikoli pritovedi, vsaj na naši strani, ampak ne. To tudi poznamo. No, zanimivo, nisem vedel tega. Dobro, pa dajmo začeti kar malo bolj formalno s predstavitijo. Dame imajo prednost, Anči. Hvala. Kako bi se v parih povedih predstavila? Jo, najprej hvala lepa, Matej, ki si mi povabil. Ime mi je Ana Porcelo Žakelj. Prihajam iz Tucumana, to je v severu Argentine, da se predstavijo nekaj tako 1200 km na severu iz od Buenos Airesa in sem se preselila skoraj 2 leti nazaj, ne, mal manj, sem v Slovenijo. Stara sem 29 let, študiram književnost in splošno jezikoslovje, tam v Tucumanu končujem študij nadaljavo. Seda. Tudi čez kontinent. Jo, težko, ampak no, zaenkrat se da, počas. Dobiš kakšen popust, ali? Ne, sploh ne. Ne. Ne, ker tukaj nimam status študenta, tudi nimam popusta, nimam nič posebnega, ampak se da, tudi se organiziram nekako, da lahko to naprej, ker je ena točka v življenju, ki moram še izpolniti. Piko na i narediti, ne? Ja, tik. To si zdaj ta del povedala, kaj pa z vidika, kaj počneš tukaj, poleg študija? Jo, ja, tukaj moram se še živeti, ne? Tukaj pa ponujam inštrukcije španščine in delam zaenkrat v eni pisarni, pomagam. Tukaj zaenkrat je to. Ampak rada se ukvarjam s tem, s poukom španščine. Jože, zdaj si dobil dober model, kaj moraš povedati in česa ne. Super, hvala Anči. Hvala Matej, da si najbolj. Res hvala. Jaz sem Jože Rožanec, sem inženir z področja računalništva. Sem star 35 let, sem se preselil semle v Slovenijo enih 5 let nazaj, bo zdaj čez par tednov 5 let. Izhajam pa iz Buenos Airesa. Buenos Aires je, recimo, mi smo živeli v predmestju, sicer pa to prestolnica države. Mesto in predmestje ima približno 15 milijonov prebivalcev, to je malo drugače kot v Sloveniji. Sicer pa tudi Žanči je prej omenila, tako razdalje v Argentini so zelo velike, Tucumán je 1200 km stran, druge skupnosti, recimo Mendoza je 1000 km stran, Bariloče je 1500, 1600 km stran. Ja, to so malo drugačne razdalje, kot smo jih vajeni tukaj.
Sicer pa se ukvarjam zdaj, trenutno pišem doktorat, upam, da bom hmal zaključil. Delujem kot raziskovalc na inštitutu Jožef Štefan in sem hvaležen, da sem se lahko tam vključil pa tudi kakšno podjetje, da sem nek način spoznal mečkem bolj vso to raziskovalno sfero in pač vso to skupnost, ki se ukvarja z umetno inteligenco tukaj v Sloveniji. To je zdaj hit področje, ne? Absolutno, absolutno. Si vedel, da bo toliko hit čez ne, zdaj v zadnje pol leta, ne? Ja, v resnici, dobro, recimo pomembnost je rasla cel čas. Ampak potem skok pa, je skok, no. Skok je pa skok, to se strijam, tako je, tako je. Sicer pa je zanimivo, ne glede, recimo, kaj, kako je to prepoznano med ljudmi, ali ne? Pač področje tako je zelo, zelo raznoliko. Še posebno, kar je zanimivo, je to, da v bistvu se lahko ukvarja tako, da prenaša umetno inteligenco na zelo različna področja in v bistvu s tem potem lahko tudi pokriva zelo razna zanimanja. Predstavo o argentinskih Slovencih bi lahko bila, ne, da je to ena taka trdna skupnost tam, ne, ampak sta že sama povedala, sta že videla bila več kot 1000 kilometrov narazen, da se v Argentini najbrž nikoli nista poznala. Ne? Ne. In da pravzaprav gre za zelo velike razlike. Ne? Si mogoče predstavljamo, da niso, ne? Ampak čeprav razumem, se prav, ok, ne, ta čist banalna je po spolu, a ne, se razlikujeta, tudi po starosti, po letu migracije, ne, jo že pred covidom, anči po covidu, po vrsti študija, ne, družboslovka in tehnik oziroma naravoslovec, pa še marsikaj bi se najdel, ne, najbrž je ena od zelo pomembnih ta, da, čeprav razumem, v Buenos Airesu je ta skupnost veliko bolj razvita, anči prva ste imeli pa sam staro mamo in nobene neke širše skupnosti, da se motam. Ja, je bilo bolj družinska. Ena, dve, tri družine, ki smo se tako ukvarjali, bi rekla, s slovenščino, pa je vsakič, ne, vsako leto je bilo težje, ampak je pa tako, družinsko. Koliko ste bile pa vi razseljene, te tri družine med sabo? Na razen kilometrov? Ne toliko, 15 kilometrov, ne vem, približno 20, ne, mi smo živeli ne v mestu, to je ne v centru Tucumana, ki to je San Miguel de Tucuman, ampak enih 15-20 kilometrov preč, to je ta Fiviejo se imenuje. Tako, vsake toliko časa smo se srečali, te družine, ampak če ne pa je bilo samo doma, smo se pogovarjali po slovensk, smo imeli tako slovensko okolje, bi rekla. Če ne pa v zuni, pa vse bilo po špansko. Ja. Nismo imeli take večje skupine, smo zmeri slišali o skupini, ki je v Buenos Airesu, ki je v Bariloče, v Mendozi, kot je omenil Jože, ampak doma pa je bilo tako, družina se je potrudila, da se jezik ohrani, da malo spoznamo, kako je bilo življenje, družinsko zgodovino in tako naprej. Če ne pa je bilo to. To je to. Slovenstvo tam v Tucumanu je malo tale zgodba. Kako pa prva si jo že bilo to? Pri nas gotovo je bilo morda malo drugače. Ta del družinske vzgoje mislim, da je zelo pomemben vedno in pri nas tudi obstajal. Je seveda pa recimo to, da smo imeli še ob strani recimo vso slovensko skupnost na nek način z raznimi domovi. V Buenos Airesu smo imeli recimo 6 lokalnih domov, kjer vsako nedelo je slovenska maša, potem recimo imamo ob sobotah recimo slovenske šole, potekajo tam recimo imajo tudi recimo razne organizacije svoje sedeže, tako mladinske organizacije, potem imamo razne folklorne skupine, kakšne dramske skupine in tako naprej. Je to država financirala kaj te organizacije? Ne, to je vse iz prostovoljstva. Ni bilo novenega javnega financiranja? Ne, to je pač že tradicija se vleče, odkar recimo, ja, pač recimo to so na nek način zgradili naši stari starši, recimo z njihovimi prihranki v prostem času in tako. In recimo tudi veliko teh organizacij, ki so na nek način nastale in ki recimo danes še vedno obstajajo in delujejo, tudi izhajajo iz te tradicije organizacij, ki so že obstajale prej v Sloveniji. Ne? V Sloveniji pred vojno so bile recimo odločene mladinske organizacije in tako, ki so se potem na nek način tudi prenesle v Argentino in potem tudi recimo preko tega se je tudi izobraževalo ali pa združevalo ali pa recimo z raznimi dejavnostmi je to življenje na nek način držalo skupaj vse ljudi, recimo v tem, da se ohranja slovenstvo, v tem, da se ohranja katoliško vero, zvestovo koreninam pa tudi tej zgodovini, ki nas veže. Pa bi lahko rekel, da je Anči bila tako posajena v suho zemljo, tipa v tako rodno zemljo tam v Argentini, ali ne? Ja, recimo bi lahko rekli, da uval v rodno zemljo na drugačen način, ne? Ja. Kako bi ti opredelil to zemljo? Je bila rodna ali ni bila rodna? Absolutno.
recimo v mojem primeru gotovo, v njenem pa mislim, da tudi. Sam recimo morda ni imela te okvira skupnosti, ampak še vedno mislim, da recimo je zelo pomembna tukaj vloga družine, kako na nek način prenaša to ljubezen do slovenstva. Na konc recimo veliko od tega, kar je dela, če dela iz ljubezni in raste iz ljubezni, potem se stvari ohranjajo. Recimo bi lahko pa imel veliko ene infrastrukture, ampak če zmanjka tega slovenskega srca, potem te stvari počas propadajo. Pa Anči, ti recimo kot 13-letenca recimo, si ti šlo kdaj kaj na jetra, to, zakaj to toliko poudarjajo, pa tako, da dajte nehat že ta stari s tem, no? Morda ja, kdaj ja, to se samo tako spomnim enkrat ali dvakrat, ko je bilo, ne vem, se mi je malo zmešalo, ampak če ne, pa ne, sem čutila, da je del mojega življenja in identitete tudi. Ne? Ni bilo, da so me... Silil. Ja, tako. Ampak tako, ni tako, da mladostnik se res vsemu upreče in zdrav? Ja, tako, ampak jaz sem bila kot pridna punčka. ne vem. Tudi, ja, nekdaj, se ne moram reči, da je bilo zmeraj tako vse lepo, ampak... Se ne spomnim, da bi tako, da bi bila... A si hodil kaj reči, Jože? Ja, jaz sem samo hodil pripomeni, da mladostnik, recimo, je prav se upira, ampak ne vsemu. Tako da samo odvisno. To, no? Ja. Ne, pač, kakšne stvari so naravne, druge pa mislim, da recimo tudi lahko ima nekaj zdrave pameti, da vidi, da določene stvari pač so tako temeljne, da se ne gre upirati. Ne? No, ampak zdaj, če gremo na tisto, kar najbolj čaka večina poslušalcev, torej vajni goreči grmi, ne? Zakaj je bilo meni fascinantno z vama narediti epizodo? Ravno zaradi tega, ker sta vajni zgodbi zelo različni, pa vendarle zelo podobni zgodbi gorečega grma. A ne? Vključuje ta elemente, da se vama je ta ideja sploh pojavila, da ste jo mogla stestirati, validirati, če je sploh smiselna, a ne? Pa ste mogla dejansko narediti prehod čez morje in tukaj so vama vedno govorili o Sloveniji kot o eni obljubljeni deželi. Saj meni se tako zdi, da kar sem poslušal druge argentinske Slovence starejše, da so tako govorili o obljubljeni deželi. Ne, pol tukaj je bila vendar le puščava, ne, najbrž na začetku, tako se mi zdijo vsi ti elementi zelo zanimivi in ne gre za vaju tok, ne, gre predvsem za vaju, ampak gre tudi za tiste ljudi, za tiste mlade, ki mogoče bi na kakšnem drugem področju šli iz cone obdobja, ne, tako da za vsak odhod iz cone obdobja se seveda rabi kakšen goreči grn, ker drugač ne gre, ne, nobeni tok neumen in me zanima zdaj, kakšne sta bila vajna goreča grma. Kdaj bi v prvi prebliska so ti Anči skozi govorili, že, da bo še enkrat šla, ali je bilo to družinsko pogojeno, ali ti je samo kliknilo, ali kaj? Ne, moram reči, da je to bilo družinsko. Ne? Najprej povdarim to, da v Tukumanu, ne, moja stara starša in te družine, ki so se preselili v Tukuman, so prihajali iz te skupine iz Buenos Airesa, tako da so imeli isto idejo, da bojo začele na slovensko šolo tam, čeprav je bila mehna, ampak da se tudi ukvarjajo naprej, da se potrudijo, ne, in zdi se mi, da je to je super, da so se odločili še naprej, čeprav tale okolje ni bilo. V še težjih razmerah, kot v Buenos Airesu. Ne? In še danes imamo tako slovensko, majhno slovensko šolo, bolj družinsko, ampak imamo vsak petek za eno uro in pol. Pojajo, otroci, ne vem, se naučijo besede, čeprav je zmeri težje, ampak je še obstaja to. In to je... Tudi v mojem življenju je to bilo, ne, družinsko smo doma zmeraj govorili slovensko, se stara starša sta zmeraj malo govorila o Sloveniji, kako je bilo takrat, čeprav kakšne dele zgodovine so ven, ali niso povedali, ker tudi je bilo traumatično za njih, ne, ampak, no vem, sem čutila zmeraj, da je bila Slovenija tako kot in, ko bi rekla, paradise, ne? Ja, obljubljena dežela. Obljubljena dežela. In je bilo tako, da leta 2015 smo imeli možnost prvič prijeti sem z sestro in staro mamo. In se spomnim takrat, da je moja mamica prišla in je me vprašala, a bi ti ne bi hodila en mesec na univerzo in bi šla v Slovenijo, da spoznati. Jaz sem pa rekla, ah, mam, se to sploh se ne sprašuje, ne, seveda bom šla. Če se potrebe... moj otroc bi tudi vsi šli v Argentino zdajle pogledati, če ne bi bilo treba v šolo hoditi. Ja, seveda, pa še to. In smo pošli za en mesec in no, to je bilo taka izkušnja, lepa, ker smo slišali toliko Sloveniji in ko smo pošli, je bilo, končno smo tukaj, je bilo en kompliran sueño, kako bi rekla, da se... Da uresničiš sanje.
uresničiti sanje. Ja, je bilo družinsko, ampak tudi je bilo nekaj osebno. Želim poznati Slovenijo, želim poznati, kje so moja stara starša živela, kje so razumeti, tudi nekako, da razumem boljši to družinsko zgodovino. Ker ena stvar je, da ti govorijo, ja, to je tako bilo, pa potem boš spoznala Ljubljano, pa grad, pa to, ja, ok, ampak teorija je ena stvar in da te učijo to tako s knjigami, ampak druga stvar je, da prideš pa da pogledaš, pa vidiš. Otipljivo rata, ne? Ja, čist druga izkušnja, to je bilo. Podoben, ker ne vem, če sta že imela kdaj vtis izkušnjo, ko prijaš v ZDA ta prvič, ne, pa pristaneš, pa tako vidiš, pa tle, res vse tako, kot v unih filmih, a veš, tako. Ja, ja. drži. Ja. Ok, 2.15, ampak pol je to, mislim, a veš, mene to zanima, ta kritično maso poguma zbrati, da vsem greš. Ja, moj je bilo... To me zanima, kako se to zgodi. Ja, meni se mi je zgodilo tako, da jaz sem najprej dobila eno štipendijo v Nemčiji in takrat sem, ja, sem najprej dobila to štipendijo, sem prišla v Nemčijo in ko sem tukaj bila, sem dobila eno štipendijo od ASEF-a in sem potem podovala do Ljubljane. Takrat je bilo kot, ok, imam karto za se vrniti v Argentino, ne vem, točno v sred štipendije. Ti si karto imela že? Jaz sem imela karto, ja. Aha. Takaj sem, ko sem vprašala, koliko mi stane, da zamenam datum, so mi rekli, da je bilo tako drago, pa sem rekla, no, ok, pa tukaj ostanem. Pa je bilo tako nekak... Tako lahko odločitev so ti naredili. Ne vem, bi rekla skoraj, da bi bilo, ne vem, destiny, kaj bi... Ja, usoda. Ja, nekak ja, po drugi strani. Razločevanje ti je bilo prehranjeno z visoko ceno povratka. Tako, to moraš narediti. Ok, hvala lepa. In no, sem pa imela tudi pomoč, kako bi rekla, da je pomembno bilo tudi, da je bila sestra tukaj in da se je preselila tudi teta in cela družina in... To je lažje bilo. Če bi bila jaz sama, bi bilo težje in ne bi tako nalahko se odločila tukaj stati. Ne? Ampak nisem imela, ko sem šla iz Argentine, nisem imela to idejo, da bi tukaj ostala. To je res. Morda tako nekje skrito, ja, je bila želja, ampak ni bilo tako, ja, jaz bom tukaj ostala. In po koliko časa bivanja v Sloveniji se ti je to zgodilo, da je to preklopilo? Ne vem, se sploh ne vem, če se je že zgodilo, ne. Ne vem. Ni tako digitalno, ne, iz 0 v 1. Ja, ne sploh, ne, je to cel proces, večkrat mi sprašujejo, če se bi vrnila v Argentino, pa jaz, to sem sigurna, se ne bi vrnila, ker se dobro počutim tukaj, čutim, da je moje življenje je tukaj boljši, tudi ne moram reči, da je, tukaj sem doma, ne, še ne, vsaj še ne, tudi. Ampak tudi verjamem, da je eno leto pa ni dovolj časa, da se eden prilagodi. Ja. Ne? Mal več časa potrebujem, ampak se ne bi vrnila živeti za enkrat v Argentino, se pa bi vrnila za obiskati družino in prijatelje, to pa seveda. To bo Jože zdaj povedal, če je pet ali koliko let že dovolj, da se človek počuti doma. Ja, je. Mislim, da pa recimo te procesi so zelo, tako, zelo osebni. Zelo različni morda od osebe do osebe. Mislim, da je zelo velik faktor, ki lahko na to vpliva. Tako da potem se ne bi upil, ker dajati recimo, koliko časa je potrebno, ampak res to malo visi od osebe do osebe. Subjektivno. Ja, absolutno. Ja, tako. Tvoj goreči grm. Moj goreči grm. Ja, tako, jaz sem si pa na nek način, recimo, ne vem, to, da bi živel v Sloveniji, ja, že od nekdaj želel. Recimo... Nek način meni se je zdelo tako, recimo slovenstvo je pomembna stvar. Eden, ko je v tujini, se stalno sooča s tem, kako ohranja identiteto, kako jo živi in te reči. Recimo, da če eden si želi ohraniti ta del sebe, prostor, kjer lahko to res ohrani, je potem tako, da se vrnil v Slovenijo. Predno sem se odločil in prišel sem le, morda je bilo takole velikenih vprašanj, kako in tako. Na nek način ta želja je bila kar prisotna, no. Mislim, da tudi to, recimo, kako mi je bilo pomembno, recimo tale slovenska komponenta, pa tako, se je tudi odražala veliko v kakšnih aktivnostih, pa čas, ki sem ga tudi lagal v skupnosti in to. In dobro, ta želja potem je zorila ali pa bolj čakala na ustrezen trenutek. No. Ja, moram tudi reči, da recimo gotovo je temu prispevalo več faktorjev, ne? Recimo mislim, da ko eden je
V tujini, naprimer, vsaka vez, ki jo lahko naveže za Slovenijo, je zelo dragocena. Vsi obiski, ki na nek način smo jih imeli, to pomagajo recimo zelo poživeti tale recimo duh ali pa na nek način recimo vse, recimo videti morda še recimo dobiti dodatne moči ali pa dodaten smisel za vse, kar recimo napore, ki jih eden vlaga v te reči. Potem tudi preko teh obisku včasih smo lahko navezali konkretne stike tudi z ljudmi tukaj v Sloveniji. To je bil tudi primer, naprimer, recimo ene skupine Rafaelove družbe, ki nas je obiskala na določeno leto in potem z njimi smo se spoprijateljili, smo ohranili stik. Smo zdržvali takole reden stik vrsto let z njimi in to je bil tudi recimo en zanjiv faktor, kako eden počas razvijate prijateljstva, ki na nek način tudi pomagajo k temu, da ko eden se preseli, recimo ni samo sam ali pa nima enega kroga, ampak že recimo ima neke prijatelje, s katerimi recimo se, ja, pač se že pozna. Prav razumem, da si bil ti bolj kot Anči premišljen pri tem prehodu. Da je šla Anči malo bolj brez glave, tako. Ja, recimo. Več nekih, bi rekel, odnosov pripravil ali več nekih stvari predvideval? Ali? Brez dvoma, naprimer, jaz sem imel to željo in velik stvari so se razvilo, na ta način nam je pomagalo tudi na nek način, ja, pač razviti. Ja, ja, jo resničiti, tako točno. Recimo to je bilo tako, recimo takrat smo navizali te stike, potem recimo kdaj, ko sem bil tukaj na obisku, pač so tudi te prijateljstva zorela, potem naprimer, ko se je pojavila enkrat ta ASEF štipendija, meni je bila ta priložnost zanimiva, ker je pomenila na konkretno profesionalno vez za Slovenijo, tako da tudi zaradi tega sem se prijavil in čeprav je bila recimo... Mogoče moramo to razložiti, ker ste že oba omenila, ne? Ja, to ASEF... To je v bistvu fundacija, ki povezuje študente Amerike in Slovenije, ne? Ampak... Ja, tako je. In ta organizacija na nek način recimo štipendira študente v Sloveniji in po svetu, Slovence recimo, ki živijo v svetu, da se lahko izobražujejo tako na raznih univerzah na svetu, kjer so te slovenski profesori. Recimo zdaj zadnje leta pa to daje take štipendije, da recimo se lahko obišče tukaj v Slovenijo in se tukaj v Sloveniji raziskujejo z raziskovalci tukaj ali pa na nek način tudi navežejo profesionalne stike z zelo kakšnem podjetju. In mislim, da te priložnosti so zelo dragocene, ker na nek način, ko se eden odloča za prehod v domovino, recimo eden od teh faktorjev je tudi, kako si lahko zgradil ali pa gradil naprej profesionalno življenje. In ukolikor eden ima več stikov navezanih, povezal, potem je več tega potencijala ali pa možnosti, da na nek način eden se nazva način vključi. Pred odhodom ti je ta ASEF zgodba pomagala razumeti, da morda boš tukaj se zasidral tudi profesionalno. Ne? Anči je šla pa res tako. Ja, ja, ampak tudi je bil to... Ja, ja, je bil pa to tudi, recimo, ja, pač iskanje štipendije na nekaj čijal, pa to, da sem se prijavljal, je bilo tudi malo z tem namenom. In se je potem res konkretiralo nekaj let kasnej. Ampak kaj, kdaj si ti začutil prvič to željo? Že odkar pomniš, imaš to željo, da bi živel v Sloveniji? Ja, že dolg časa, no. Ja, ne vem, če lahko rečem en tak trenutek specifičen, no. Meni to mi je bilo... Pač, ne vem, recimo jaz sem se čutil naravno Slovenc, ne? Mislim, pač doma smo se tudi ohranjati slovenstvo. Recimo velja podariti, imamo dve domovini, ne? In si v obeh na nek način doma. In tudi državljan obeh. Ne? Dobro, to gotovo. Ampak recimo mislim, da prvo srce je potem ostalo. Ne? Potem na nek način se moraš pa v enem momentu tudi malo odločiti in pri meni recimo to slovenstvo je bilo res pomembno in zaradi tega sem se potem tudi odločil na nek način, da bi se... Ja, pač preselil v Slovenijo. Vsaka migracija ima, rečejo, push pa pull faktori. Ne? Push faktori so tisti, ki te iz matične države potisnejo ven. Ne? Uh-huh. Pull faktori so pa tisti, kar ti privlačijo v državi cilja. Ne? Kaj je bilo to prvama? Kaj je bil push faktor iz Argentine ven? Kaj je bil pa pull faktor v Slovenijo, Anči? Jo. Si meni govorila o varnosti, čisto osebni, ja, telesni, recimo. Ne? Ja, to za me je ena točka... res pozitivna tukaj v Sloveniji. Vsaj jaz sem imela tak občutek tam v Tukumanu, da nisem mogla hoditi po cestah, ko bi rekla, relaxed, ne? Brez skrbi, sproščeno, ker sem zmeri se bala, me kdo napade, se mi kaj zgodi in to je bilo vsak dan. Čeprav se mi ni nikoli nič zgodilo, to moram priznati. Ampak občutek je pa skozi bil, ne? Ko sem čakala, na primer, da pride avtobus, sem skozi se bala, da pride, ne vem, kakšen motorist in me kaj naredi. In ta občutek je bil res neudoben. In še to, da sploh doma nisi bil, ne vem, varen. Ne? Tukaj pa sem to čist, na to čist pozabila. Tukaj se res počutim varna in
za me je res. To je, a je že sam ta dejavnik dovolj, da bi zamenjala? Ne, ne bi rekla, da je dovolj, ampak je pa pomemben. Tud, ne, veš, ko si predstavljam zgodbo A pa zgodbo B, je res tukaj nesproščenosti se zgodi, a ne, da je, bi lahko ja, bilo že to ja, dovolj, ja, je, da bi človek zamenjala. Res, res pomemben. Je ena od teh točk, ki izmeri omenim, ko mi vprašajo, zakaj sem preselila, zakaj sem še tukaj. Varnost je ena od teh točk, ki res zmeri omenim, ne. Ker to eden bi rekel, ok, se tudi se ti ni neč zgodilo, ampak to živiš vsak dan s tem. Pa morda ni, da vsi živijo tako, ampak jaz sem tako živela, pod stresom si skozi bila, ja. Ne. Ne vem, me zanima, bi rekla, kako se bom jaz počutila, ko se vrnem, ker ja. Kakšen občutek bom jaz imela, a res je tako bilo ali ne, ali sem se navadila tukaj. A si kot, ga tukaj malo napihanila ali kaj? Ne vem, tako, bom videla, ko se vrnem. Je pa res, jaz se spomnim, kakšne izkušnje sem jaz imela takrat, pa to je bilo dovolj, tukaj sem čist pozabila na to in sem vesela zaradi tega. Ne? Varnost je res pomembna točka. Za me osebno. Pri tebi je že push pa pull faktor. Ja, moj proces razmišljanja je bil pa malo drugačen, morda. Na nek način meni ta stvar identitete pa to recimo je bilo postavljeno v ospredje na nek način. In naprimer, ko sem malo tudi razmišljal o tem, ko sem preseliš in se odločil za te reči, sem kakšne stvari poskušal odsmisliti, ker so lahko zelo tako, kako bi rekel, tranzitorne. Recimo v Argentini morda trenutno situacija je, ne vem, nasplošno ekonomska ni tako dobra, ampak jaz sem imel zelo dobro službo in pač nisem imel novih težav glede tega. To se pa lahko itak tudi spremeni v Slovenija. Ne? In tudi varnost ali pa te stvari, recimo danes je jutrni, ne? In to poznamo iz tako zelo bližne zgodovine. Vajne odloča... družine sta s tem še posebej obremenjene, ne? Da se lahko v enem mestu vse... To je tudi res, spremeni, to je tudi res. Ampak na nek način, recimo, sem skušal malo odsmisliti te stvari, ker recimo, če se odločaš za eno stvar, potem, recimo, če boš tam za daljši čas, potem moraš biti pripravljen, da se pač razmere čist spremenijo in tvoja odločitev mora ostati trdna. Ne? Tako da na nek način sem potem, recimo, moje odločitve niso bile toliko, ne zaradi ekonomskih razmer, ne zaradi varnosti in ničesar. Je bilo bolj zaradi v bistvu, kje bi si želel živeti. Zanimivo. A je to tudi spolno pogojeno, kaj, da ženske bolj vam je varnost pomembna, ali v Argentini tudi moški zaradi varnosti trpijo? Nevarnost je en, recimo, realen problem Argentine. To ni, recimo, samo percepcija. Velike mesta imajo takole kar visoko raven kriminala. Recimo, veliko tega kriminala je tudi pogojeno z mamili. In recimo Argentina je imela zadnje leta tudi velik teh problemov zaradi naraščanja, recimo ali tranzita, mamil ali vsega tega, kar naredija potem kriminal, ne samo da pride v vse pore družba, recimo zaradi interesov mamil, ampak tudi je veliko te nevarnosti zaradi ljudi, ki so mamljeni, ki nimajo novega nadzora nad sabo, kako reagirajo in če tudi ti zelo racionalno operiraš za njimi, potem ne veš, kaj se ti bo zgodilo. In to mislim, da pač v večjih mestih se pozna gotovo, potem pa dobro. Ampak to je tako velik del Argentine, na nek način se spopada s to težavo. In to je novo, ne, v Argentini? To v vajnih ranih otroških letih ni bilo tako, ne? In gotovo ne v taki meri. Ali ti si že v vse čas? Ne, se ne spomnim. Otroštvo se sploh ne spomnim, kakšno je bila. Ne, recimo, ampak ko si bila 10 let stara s temeliste, išel je s tovarnostjo. 12, 15, morda ja. Aha. Ja, tako ja. Zadnjih 15 let se je zelo spremenila slika. Ja, tako je. Pa ne vem, kakšno bo čez 10 let, ampak dan danes je pa taka in situacija. In botrovala je kaj? Slaba gospodarska situacija ali še drugi dejavniki k temu poslabšanju? Verjetno jih je več faktorjev tako. Gospodarstvo seveda je pomembno, ampak no, tudi nisem analizirala tako globoko to, ampak verjamem, da jih je več faktorjev vplivajo na to. Ja, to je večplasten problem in recimo zelo kompleksen. Tudi na nek način je zelo težko potem najdati strukturalne rešitve, ki bi vse tole recimo lahko zajele in počas revertirale. Recimo korupcija na nek način je tudi en recimo zelo velik problem, ker ko začne recimo ali zaradi mamil ali zaradi drugih reči plodirati v vse te pore družbe, potem na nek način se začne poznati v tem, da ljudje niso izobraženi, ljudje ne prijajo določenih osnovnih reči, ki jih potrebujejo, zaposlovanje ni tako dobro, potem ko se pojavijo te mafije na nek način nudijo kot alternativne recimo paradržavne sisteme za veliko njih reči,
In tudi te ljudje morda potem nimajo inga incentiva ali pa sploh ne, recimo, ne vidijo kakšnih določenih možnosti razvoja svojega življenja in počas te stvari se začnejo... Pa se vlečejo, ne? Eno, ja, ja, recimo drugi, rastejo ja. Počas, ne? In problem je, v enem momentu to postane bolj opazno, ampak recimo proces je pa že dolgo trajala, ne? In ko se pa hoče revalidirati, je pa potem zelo težko, ne? Kakšne vlade se tega, recimo, lotevajo bolj zares, kako bi to počas rešile, morda druge imajo malo manj interesa v tema, ne? Recimo, ampak to je tudi ten problem, ki na nek način, ko nam pogleda Južno Ameriko, velik držav je se s tem spopada. Velik del nje. Velik držav se s tem spopada, ja, tako. Kolombija, na primer, ima svoj primer, oni so imeli tam gverilo dolga leta in še danes so stvari, ki niso čist zaključene. Venezuela, recimo tole, nekako gverilo čist papira. Sam je že dvakrat sestro Andrejo Godnič iz Venezuele, tukaj tako, v tem studiju. Potem že poznaš, Mehiko, kakšne so. Mehiko vsi poznamo. Ja. Tako, Brazil tudi. Ne? In recimo, dobro, to na žalost je del realnosti. Sploh si ne predstavljam, kaj mi razženo so potovala po Braziliji, Boliviji, Peruju v 2003, ampak nisva imela ta zgo občutka nikoli. Ne? Morda to se ne pozna, je isto kot, ko smo mi potovali sem. Ampak sva hodila po res nizkih, nisva mi došla na turistične destinacije. Na turistične, ja. Morda če bi mal več časa, ne vem, 3 mesece bili tam, bi pa začeli videti, ne vem. Je isto kot, ko smo mi sem prišli prvič, smo bili samo 1 mesec, pa smo videli samo lepe strane, lepe točke Slovenije, kako je lepo tukaj živeti in tako naprej. Zeleno travco. Krasno, pa smo prišli maja, junija, ker je vse lepo. Tukaj je najlepša Slovenija. Tako, in pa prvo zimo smo tukaj doživeli, pa je bilo kot, ok, ni bilo tako hujše, ni bilo tako hudo, ko smo morda se predstavili, ampak tudi ni poletje, ne? Zima se moraš tukaj pripraviti in vidiš morda ta drugo stran. No, ampak zdaj, če gremo na ta vajn eksodus, se pravi na prehod, na to zapuščanje, zdaj, Anči, ti si tebi bilo to olajšano, ker sploh ni svedla, da gre za res, ne? Ja. Tebe bomo tle preskočili, če se malo pohecam, ja, hecam se. Ampak Jože, ne? A je bila kakšna sozica? Ali... Ja, tranzicije gotovo so težke. Recimo, mislim, da nikoli ni enostavno se odločati. Še posebej, ker eden vedno zapušča velik stvari in velik stvari, ki v bistvu jih ima zelo rad. Ne? Velik del mojega življenja je potekal v Argentini in v bistvu pač vse, kar je eden gradil, na nek način zapušča, seveda sabo odnese neki, ampak recimo velik stvari, ki so mu domače, jih opušča. Ne? Po drugi strani pa v procesu oživljanja ne, v pač, Slovenijo, je bilo tudi za me več stvari pomembnih. No? Eno, recimo moram reči, da veliko ljudi se je zelo potrudilo, da recimo me je vključilo. Recimo veliko ljudi, tako mi je šlo zelo na roko za veliko enih reči. Tako da recimo sem jim zelo hvaležen, ne? Tako administrativno, kot kako se vključiti v razne kroge ljudi, a počasi ustvariš prijatelje in družbo in vse to, kot tudi aktivnosti, za katerimi se lahko zaposliš, da na nek način recimo lahko razvijaš tvoje talente. Ne? To niso majhne stvari, to je zelo pomembno, da lahko zaživi v polnosti. Ne? Po drugi strani pa vedno, ko se pojavijo tej trenutki, ko eden se spominja recimo razlike pa tako naprej, mislim, da tukaj prije zelo dobro ta zgodba o Mojzesu in recimo ljudstvu in tako naprej. Da eden se nozira vedno na preteklost, da čim manj poskuša primerjati stvari, ker pač vsaka realnost je drugačna, vsaka sprememba pomeni, da nekaj bo drugačnega in ni zdravo, da eden se stalno ozira v preteklost in stalno primerja in stalno misli, kako bi lahko bilo drugače. Ne? Če eden recimo živi v teh primerjavah, potem nikoli se ne more zares oživjeti. Ne? Tako da mislim, da del te vadbe, ko eden se oživlja v neki novega, je v to, da na nek način v teh stvarih se čim manj, na nek način nevlečene, nepotrebne nostalgija. Ne? To ne pomeni, da nimaš stvari rad ali pa recimo jih ne vidiš od je, ampak da ne po nepotrebnem recimo da bi vlekel neko žalost zrad nečesa. No, v čem sta men vidva velikana, ne? Zdaj, ko razmišljam, pa ko si to govoril, v tem, da znaš stvar pustiti za seboj, kljub temu, da gre za veliko izgubo na nek način. Tudi, če bi jo meril v denarju, a ne, pač vsi odnosi, vsi a ne, v čustvih, ogromno daš na tehtanco. A ne? In zdaj, kakšen je recept za pustiti tako veliko dragocenost za seboj in iti na neki čist novega? Ne? Ok, ne vem, če je obstaja kakšen recept, ampak recimo, jaz sem se velikrat spomnil na svetopismo, ki mislim, da ima recimo en odlomek, kjer pravi to, da ne oziraj se nazaj, ko plužiš, ali nekaj tazga, ne? Zdaj se ne spomnim točno, kako je, kateri so veseli. Ne, te Jezus ne vzame sabo, ne? Ok, ampak to mislim, da velja na splošno... Če bi hotel še mamo pa ata pa klub sabo. Ampak mislim, da to velja na splošno v življenju, ne? Eden ne more recimo hoditi naprej, tako da stalno gleda nazaj, v slavnem.
smislu. Ne? Seveda mora rastati iz korenin, seveda mora recimo imeti svojo identiteto zgrajeno, ampak ne tako, da recimo ti ne bi to pomagalo rastati. Ampak ti si v sedanji, ne v preteklosti, ti si v sedanjosti imel stvari tam, ki si jih pustil. Ja, ampak že ko tranzicioniraš, potem ta druga že počas postaja preteklost, ne, v tem smislu. Uh-huh. Torej jaz ne moram hoditi naprej, tako da se stalno oziram, kaj sem pustil. V bistvu že takrat, ko planiraš, ne, se materializira počas. Vnaprej uh-huh. se že poslavljaš od stvari, ne. Tako, tako, to bo to, to bo to. Kaj pa ti, Anči? Ja, jaz sem še v tej tranziciji, ne, tudi večkrat o tem premišljujem. Ne bi rekla, da pogrešam kot preteklost, ali kako so stvari bile, ker tudi res, jaz se spomnim, kako se stvari bile 2 leta nazaj, morda dan danes so se kakšne stvari spremenile. Si lahko delaš neke lažne podobe, ne? Ja, ok, ampak... ne, lahko bi si, sej, ne, če preveč premišljuješ o tem, ja, kako je to. Ja, tako, ali pa eno ideja, ker niso take, ne, že niso take in ja, kakšenkrat je tako težko, naprimer, se mi večkrat zgodi, gledam, kako se družina, kako se srečajo tam, kako imajo ti praznike in tako naprej, pa rečem, ok, ja, te stvari zgubljam, nekako, če se hoče, ampak po drugi strani sem pa, ne moram reči, da se slabo počutim, tako nasplošno, ker to je lepa izkušnja za me, jaz tudi se, kako se reče, to je kresjendo, ne? Rastam s tem, vse te izzivi pa izkušnje, vse te pozitivne zame osebno in Bog več, to je tudi za druge, jaz lahko s to potjo, ko jaz se zdaj odločim, lahko drugi pomagam. Tudi to ne v Argentini, ne? Tako, ja, ja, točno, najprej pomislim na bratrance, naprimer. Mm. Ne? Morda jaz od kaj moje pozicije... Kaj jim boš lahko s tem dala, ne? Tako, kaj lahko naučim. Tudi ni moj namen, ne? Mm. Ok, jaz te bom to naučila. Mm. Ampak danes jaz sem se odločila ta, ko je rekel, step forward, ne? Ta korak narediti. In morda to je pomembno za druge, da tudi lahko oni se upajo ti korake za sanje, a za želje, ali da se oni boljše počutijo, ne vem, ali se bojijo kakšenkrat, se verjetno, ne vem, človek se veliko stvari boji, ne, in se ne upa. Si zgled, si model tudi za druge, da se da, ne. Čeprav to ni moj namen, ne, ja, ja, ampak morda pa je tako, ja, tako, ja. Morda je tako in kakšenkrat zgubim ta pogled, ampak potem pa rečem, no, dej, če jaz se dobro počutim, čeprav jaz sem pustila veliko stvari, ne, v preteklosti, dajmo reči, ali v Argentini, ampak zdaj, dan danes, jaz se počutim dobro s to odločitev. Čeprav so kakšne dni težje, kakšne situacije, moram ok reči, da dajmo, sej se lahko, sej ti lahko, sej jaz sama govorim, ampak sem pa zadovoljna. Pa še to, ja, veš tisto, kaj je svetopisansko, da se lahko pridružiš možu ali ženi, samo če prej zapustiš mamo in očeta. Ne? Ja. To je tudi, ne. Ne, ne, ja, osebno je ogromno. To mi je prišlo na misel, ko si govorila o teh praznikih. Ne? Uh-huh, ja. Da si pa res radikalno zapustila mamo in očeta. Ja, čist tako od enega. In da te bo to tudi zgradilo najbrž za novo družino. Ne? Ja. Bolj kot bi te, če bi tam ostalo najbrž. Čist, brez dvoma. Ne, ne, drugi so lahko zelo različne interpretacije, ne, ker recimo je lahko drugače to, da razlog za zapustitev očeta in mater je to v bistvu, da greš potem... Ja, kaj je vzrok, pa kaj je posledica, ne? Ja, tako v bistvu, ne, in morda tudi v okviru družine lahko zelo raste in se razvija in tak je recimo zoli veliko, ne, in na koncu tudi eden je poklican, da živi v neki družbi, tako da dokler nimaš nekoga, s komor ustvarjaš, morda je tudi lahko zdravo do neke mere, pač da živiš v družino. Tako da, samo to. Ampak potem pa v tej puščavi, a ne, ko pridemo čez morje, je puščava, v tej integraciji si ti, Jože, že kar nekaj povedal. Povedal si, da si gradil že prej prijateljstva. Anči, ti si imela pa kar izzive, najbrž ne, še več s to integracijo. Čist, kaj je bilo najtežje pri tej integraciji? Ali pa... Jaz bi začela, čeprav jaz sem, imam že nekaj družine tukaj, ampak naprimer ne direktne, to je... bratranci od mame, pa tako, ali prijatelje od družine, ampak tako nedirektno, da bi jaz spoznala, ne, sama od sebe. Bi rekla, tako, če jaz premišljujem, pomislim, kje so bili te izzivi, najprej seveda je jezik, ne, bi rekla, to je bil velik izziv, ker čeprav doma smo govorili slovensko,
smo govorili domačo slovenščino. Da smo govorili o stvari, ki se govori doma, z družino, ne v birokraciji, ne vse. O, velik del besedišča v bistvu nisi imela. Ogromen. Ker se sploh ogromen. Nisi zavedala, da ga nimaš. Ne? Pa nisem potrebovala tudi, ne, se to v Argentini je bilo vse. Vse te stvari so bile po špansko. Ne? Pa, moram priznati tudi, da tam v Argentini bi bilo težko, ne, vse, to, vse te dokumente in tako naprej. Tukaj v Sloveniji pa je bilo še dvakrat težje, ampak zdi se mi, če eden ima to... Veš, jaz znam slovenski zelo dober od rojstva, pa so mi te dokumenti zelo težko. Za nas pa še slabši. Ne, to je bil velik izziv, jezik. Potem pa ja priznam tudi, da dobiti slovenske skupine je bilo za me tudi... Je še težko. Kaj pomeni slovenske? Ne argentinsko-slovenske, argentinsko, ampak slovenske. Tako. Slovenske, ne? Kaj si stigmatizirana, ali kaj? Ko, naprimer, ali prijedu kakšno skupnost, ne? Da se vključimo v kakšno skupnost, da so Slovenci, da niso Argentinci, niso iz Južne Amerike, ker to seveda je lažji. Sem se vključila, naprimer, v eno skupino, tam, kjer so ljudje iz Venezuele, iz Kolumbije, Peru in tako naprej. S tem ni bilo nobene težave, ker to je, imaš isti jezik in kultura je ok, približno podobna in to je res lažje. Ampak jaz sem želela prijeti v kakšno skupino, kjer so Slovenci, da jaz tudi razumem. Da si edina, so... ne? Da si edina iz Južne Amerike. V ja, ok. Da so večinoma Slovenci, jaz tudi se razumem boljši. Slovenski del. Sam. Ja, tako ampak pa da tudi... Ampak ovira se v tem v zvezi pojavlja? A drugi ne sprejmejo, ali ti nisi znala poiskati? Ne, ne, meni se mi zdi, se niso tako odprti na hiter. Ne, bi rekla, da moraš se malo več potruditi, jaz čutim to, da se moraš malo več potruditi, da te sprejmejo, da morda so bolj zadržani. Tudi je res, da če je ena skupina že leta, kako bi rekla, da je že... zgrajena skupina, se bi rekla, je težko prijeti, ne, se razume, to se zgodi. To se bi zgodilo tudi eno, ki ni iz Južne. Ja, v kjerkol. Ja. Morda je, da čutim, da moram jaz malo več potruditi, da prijem, ali da se vključim prav v to skupino, da se počutim del skupine. Ampak moram pa priznati tudi, da enkrat, ki si vključen v skupino, so pa Slovenci ful prijetni. Okay. A ti v bistvu čutiš iz argentinske kulture, da je tam lažje prideti v skupino, pa pol se tudi hitreje zavrže? Ali kaj? Da sem te prav razumel? Da je lažje prideti v skupine, ja. Da mi smo, ne vem, vsaj to je tukaj manj, ne vem, če je bojno, vsaj da se kakšna razlika, ampak naprimer, jaz primeram, če kakšen tujec pride v, premišljujem na te študente, ki grejo se učiti v tukaj manj, če kakšen tujec pride na univerzo, mi skor, ne vem, skušamo, da se vključ, ga povabimo vseh, ne vem, a se dobimo vsi skupaj v en bar nekih spet, daj prid še ti, kako si, kako se imenuješ, ne vem, kaj delaš, vse s čim zakvarjaš, pa. Uh-huh. In da se ne počut sam, da se ne počut kot izven skupine. Ne? Čeprav morda sploh ne zna isti to jezik. To je pa Slovencih malo mogoče, da ne radi sprašujemo vprašanja ljudi, ki jih ne poznamo. To je morala, ja. Taka je bila moja izkušnja in še danes je, moram se še s tem ukvarjati. In, še ne da miru, še nisi... Še nisem čist. Skilt v tem. Ja, in pa morda je tudi to, da se, jaz imam stik z starejše ljudi in ok, zaradi inštrukcijami tudi z najstnike, ne, in ljudje, moja starost pa še teže. Zanimivo, ne, da ti je tvoja generacija teža koreh. Ja, to pa ne vem, zakaj, tudi nisem dobila razloga, ne vem, da je za vedeti, zakaj, ne moram se tako na hitro. Mora tudi te okroge, ne, tam, kjer se jaz premikam, ja, niso moje starosti. Kaj pa ti, Jože, si imel podobno izkušnjo ali čist drugo? Meni je šlo veliko ljudi na roko, tako da so mi odpirali svoje prijateljstva, kroge, me bavili na razne stvari, tako da glede tega sem jim zelo hvaležen. No. In to brez dvoma pomaga, da se dan potem drugače integriram. Recimo potem značaji so lahko malo drugačni in pomagajo se kakšne stvari malo drugače izražajo in tako, ampak tudi, ko obstaja volja na obeh straneh, na nek način potem se itak vse premostija. Tule res sem zelo hvaležen veliko ljudem, da so mi pri tem pomagali. No. Sicer pa, ja, mislim, da je en realen problem, da kjerkoli, ki si recimo v enem kraju, ki ti ni domač, ne, je potem ta izjiv, kako navežeš stike in na nek način, če od ta druge strani ne prije nekdo, pa ti ponudi roko, ne,
potem ti zelo težko greš, pa trkaš na vse vrata. Ja. Ne? In tukaj je, recimo, brez dvoma pride do izraza te razni značaji, kjer morda Argentinci so naravno tako zelo odprti, vključujoči, se zelo hitro pogovarjajo o čemorkoli, za komorkoli, ne? In to brez dvoma morda zniža, recimo, tole težavnost, da se nekam vključiš. Ne? Tudi ja, mislim, da to, kar je opisvala Anči, glede, kako se res vedno trudijo, da te vključijo praktično komorkoli, ne? Ja, pač je gotovo potem komorkoli pomoč, ne? Ko se kako pri stojini ali pa ki ni zadolžen kot droga. Ne? Ampak sicer pa moja izkušnja, recimo v Sloveniji, je bila zelo pozitivna glede tega. To pač spet sem hvaležen veliko ljudem, ki na nek način so se tako zelo trudili aktivno o tem. Mal ti odpirajo vrata, mal moraš pa potem tudi ti polivati, da počas odpreš in si širiš kroge. Ampak Jože, ti si ravno v civilni družbi zelo, zelo aktiven. Ne? Kakor jaz te poznam, pri tem ASEF-u si prosto volc ure in ure, ki smo ga prej omenjali, ne? Pol si pri Novi slovenski zavezi, ne? Tudi socialno akademijo si že kdaj kaj sodeloval. Polno je nekih, bi rekel, civilno-družbenih organizacij, ki, mislim, ti si res proaktiven v tem, ne? Sem res proaktiven, ne bom zanikal. Meni stvari, ki se mi zdijo pomembne, potem tudi sem pripravljal žrtvovati nekaj časa, no? In ja. Talentu. Dobro, vedno eden ima lahko določene predloge, pa ideje, pa tako, ampak še vedno, recimo, ne bi zmogel velikih stvari, če ne bi bilo potem ene aktivne podpore na ta drugi strani in posluha in na nek način ene želje, da potem se tudi, recimo, te stvari razvijejo in udejanjajo. Tako da iz tega vidika sem spet, recimo, vsem tem ljudem zelo, zelo hvaležen, ker en način, kako eden se vključi v en prostor, je v tem, da lahko se razdaja za družbo. Ne? In recimo eden pač nekaj lahko naredi na svoji strani, ampak ukolikor drugim omogočajo, da potem tudi recimo najde prostore, kjer razvija svoje talente, se razdaja. Potem s tem se tudi na nek način integrija, recimo začne tkati čist pristne vezi in v bistvu postaja s časom recimo tako aktiven člen pa družba. Ne? In potem bi mogel na nek način stremeti, najdati recimo za vsega, ki prihaja, kako se ga lahko nagovori, recimo, ki je na nek način vibrira in potem, da s tem gradimo tako eno lepo slovensko družbo. Sta najbrž zdaj tudi vidva občutljiva, ne? Ko nekdo pride, da bi mu povedala, da bi ga pomagala integrirati. Ne? Ja. Ja, gotovo, recimo, Že, od sam se izkušnje, ne? Od svoje izkušnje rečeš ok, ja. Od moje izkušnje vem, kako se to čuti. Pri tebi jo že je bil pa še COVID vmes, ne? Kaj je bilo pa tudi za navezovanje stikov kar en handicap, ne? Ja, gotovo, ampak recimo ne bomo jamrali, no? Takole, ne, res da ne. Recimo, tudi spet tudi sem hvaležen velik ljudem, ki na nek ampak način... Ampak si mi že enkrat, ko so se privat pogovarjala, si mi pojamral, lej, toliko let sem že tukaj, pa od tega je bilo toliko časa COVID, ne? Je res, je res. Za socialno življenje bilo malo. Recimo, gotovo, gotovo, to je res, to je res. Ampak hkrati pa, ne vem, tudi v takih trenutkih, ki so težki, a ne, eden ne doživi vedno na pandemijo, ko se preseli v kratkem roku, a ne? Recimo, spet, moram biti hvaležen veliko ljudem, ki na nek način so mi takrat stali ob strani na razne načine. Da potem nisi res absolutno samel, je res, da potem, dobro, pač recimo, mora socialno življenje je bilo okrnjeno zaradi tega, pa tako. Ampak hkrati pa, dobro. Smo se na Zoomu dobivali tudi, ne? Smo se tudi na Zoomu dobivali, tako odlično. Ste najdeli način za biti. Ja, pa recimo, so bile tudi priložnosti za morda zgraditi druge stvari, no? Več časa za kaj drugega in tukaj, dobro, tudi smo imeli en kružek za Matejem na socialni akademiji, to je bilo super. Ja, res je bilo. In zdaj, ko gledate nazaj, obljubljene dežela Slovenija, v čem se razlikuje glede na tiste zgodbice o zeleni travi, ki jih je stara mama pripovedovala, Anči? No, dobro vprašanje. Ne, seveda. Ja, taka lepa dežela, verjamem, da je lepa dežela, ne vem, če je taka idealna, seveda, ampak nekak... No, upam, da ne misliš, da je. Ne, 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 ampak tudi... Zelo nizko postavljeno. Ja, ne. Ampak tudi nisem prišla s to idejo, ne, že enkrat, ok, sem že spoznala to idealno Slovenijo, takrat, ko sem prišla 15, zdaj pa dajmo poznati realno Slovenijo. Nekak sem vedela, da bojo izzivi in da bojo situacije, ki mi niso všeč, da bojo kakšni dni, da ne bo, se ne bom v redu počutila. Zdi se mi, da sem že to idejo imela v glav, čeprav nisem imela namet tukaj ostati. Ampak to idejo, da je Slovenija pa nobena druga država ni idealna. Yeah. Tako je ni bilo, ne bi rekla, je bil tak velik šok. Čeprav so kakšne stvari, da ja, ok, bi rekla, sem počakvala, da bi bilo boljše tukaj.
Ampak no, ok, tudi ni bilo taka velika, velika razlika. Morda tudi, ker tam doma smo zbirej s tem živeli. Ne bom rekla, da smo imeli kakšno posebno kulturo doma ali kaj posebnega. Smo pa imeli eno zgodovino, družinsko zgodovino, eno drugačno od drugih Argentincov. Eno zgodbo smo imeli nekaj v identiteti, ki ni bilo isto. Ne, jaz sem zmi rekla, moja stara starša sta Slovenca, nista Argentinc. Nekaj značilno je bilo doma. Tukaj, ko sem sem prišla, ne bom govorila v plural, ker ne vem, kakšna je izkušnja od drugih, ampak ko sem sem prišla, ne moram reči, da je bil tak šok. Še enkrat. Si imela dokaj realna pričakovanja? Ja, med tudi v te starosti. Ne moram imeti take idealne pričakovanja od nobene države. Ne? Ja. Če že država je le država, je vedno narejena za to, da nam po prstih tolče, pa da približen poskuša skupno življenje organizirati prek cest, pa zdravstvenega sistema in podobnih reči. Ja, ampak recimo katerakoli ustanova, ne, kjer smo sodeleženi ljudje, ni perfektna. Ne? Ja, in mislim, da pač je zelo zdravo to izhodišče, da veš, da pač nič ni perfektnega in že s tem recimo se lotiš tega. Ne? Ampak recimo, mene vsem zanimajo razlike, ne? Se pravi, kje so pa bile vajne podobe pozitivno popačene, ne? V smislu, pa zdaj ni tako, ne? A je kaj tazga? A veš, jaz si tako predstavljam, da ste vi zamrznali Slovenijo pred drugo svetovno vojno v svojih arhivih, a ne? In pa ste živeli čisteno svojo zgodbo tam, ne? Pri nas pa teh 50 let komunizma vendarle pustili neke kulturne posledice tudi, a ne? Ja, to ja. Gotovo posledice so, ampak recimo tudi ne vem, če je glih najbolj ustrezna podoba to, da je zamrznila podoba. No? Ker ne, pa ste jo razvijali, ampak... Naši stari starši, mi sami na nek način. Potem, recimo, ni da imamo eno statično podobo Slovenije. Uh-huh. Gotovo so kakšni elementi, ki na nek način so morda ostali, naprimer jezik, ne? Vaste, ne, vi to podobo skozi, ne? Tako. Ste, ja. Tori, recimo, je res, da tudi potem, ko eden, naprimer, govori o nečem, kaj ima rad, načeloma povdarja stvari, ki so dobre, ne boš govoril o defektih in tako naprej, in mislim, da to je čist del naravnega procesa. To pa še vedno ne pomeni, da morda kdaj tudi kakšni pogovori niso, recimo, tudi samega zanimanja do realnosti v Sloveniji. Niso nanesli na to, da si debatiral, katere so konkretne težave, za katerimi se sooča, recimo v teh pogovorih tudi potem eden zelo, recimo nijama samo eno idealizirano podobo, kjer pač je vse zeleno, ampak na nek način pač razumeš, da realnost je kompleksna, recimo s čim se sooča in tudi potem imaš, recimo ne vem, če ta pričakovanja, ampak recimo ko priješ na nek način imaš eno prizmo, skozi katero gledaš določene probleme. Je pa res, naprimer, da ko eden se preseli v Slovenijo, zanimiva stvar je, da morda z Slovenci se lahko pogovarjaš o, ne vem, slovenski, recimo, ne vem, takole literaturi, pa recimo, ne vem, določeni poeziji, pa take stvari, ne, in imaš veliko skupnih izhodišč do določenega leta, od tam naprej, pa morda mi poznamo veliko manj in kar najenkrat... Filmi, recimo, so najbolj taka stvar, ne? Tako. In potem je pa včasih zanimivo, ne, ker tako smo si, recimo, zelo podobni v kakšnih stvarih, v drugih pa kar najenkrat, recimo, se pozna, da nam manjka določen segment let. Kar si pač rastu na drugih tleh. Ne? In tukaj se potem poznajo tudi razlike, morda kakšne izrazi ali pa kakšne recimo, ne vem, stvari, ki so v kolektivnem znanju tukaj recimo Slovencu in kaj naredi komentarje, vsak bi razumel, da pač boš razumel ali pa tudi, ne vem, veliko nekaj leči. Tako si predstavljam, da kakšen recimo zelo kulten jugoslovanski film, da ga tam niste gledal. Ne? Ja, gotovo. Tukaj smo ga pa vsi. Ne? Vredno. Pa je lahko še zmer kulten, pa ne govori ni pokvarjen socialistično, ne? Ja. Tak je... Ampak minimum, vredno večina pač ne poznamo tega. Ja, tako je. Ja. Tukaj pa je v kolektivni zavesti. Absolutno. Pa tudi z jezikom se nekako to zgodi. Stalo, Matej se mi je zgodila prejšnjega, ko sem rekla besedo modroc. Mm-hmm. Ne, pa sem... Pa sem bila čisto vdušen, tako je moja stara mama rekla. Tako, ne, pa mi še naprej rečemo, govorimo, ne. Ja. Dej nam prnes modroc, ali ne vem. Take besede jih je... velik, ne? Ali pa smo jih uporabljamo španske besede za kakšne izraze, ki ne poznamo. In to so nam večkrat rekli, da mi imamo kot eno, dajmo reči, staro slovenščino. Ja.
Ampak ok, se razumem. Ampak to se premosti. To je bogatstvo. Ja. Tako, tako. Danes pa res pri vseh različnostih, ki jih živimo, to sploh ne igra vloge. Ja, tako, absolutno. Če gremo še malo na te družbeno tematiko, kako je zdaj s temi migracijami iz Argentine v Slovenijo? Ali ste kakšne realne podatke? Se je to povečalo v zadnjih letih, čist zaradi teh push faktorjev? Pa kateri sloji največ migrirajo? Družine, mladi, starejši? A kaj veste o tem? Ne vem, če bi se upal govoriti o konkretnih statistikah. Je pa res, da recimo, če pogledam na primer slovensko skupnost, recimo znancev v Buenos Airesu, jih je zelo veliko, ki se je v zadnjih letih preselilo sem v Slovenijo. Uh-huh. Zelo veliko mladih, recimo kakšni recimo že poročeni, pa so prišli semle poročeni, kakšni so našli ljubezen tukaj, tako drugi so prišli morda že takole malo starejši, pa že za svojo družino in tako. Zgodbe so pa zelo osebne, no. Takole uh-huh. in tukaj se ne bi upal morda tudi, ne bi znal morda tako poslušovati. Kupih imenovalcev, uh-huh. ja, gotovo pa ja, so lahko tudi kakšni push faktori, ki na nek način to pospešujejo. So pa na koncu tudi težke odločitve. No. Recimo je velikega konteksta, kada mora upoštevati. Eden ima prijatelje, ima družino, ima službo. Če, recimo, če si ti ustvaril svojo družino, potem to morda je lahko še dodatna stvar, o kateri boš recimo premišljal. Ali motivacija, ali pa breme. Ne? Ali pa breme. Po svoje več stvari zazrihtati, po svoje pa če imaš otroke, pa da vidiš, kam gresta obe družbi, je lahko tudi motivacija. Tako, tako. To niso lahke odločitve in potem, ja, mislim, da so zelo raznolike, odvisno, na koga se vračaš. Najbrž ne vem, kako so vaši vajni starši recimo razmišljali, ne, leta 90, da zdaj bojo pa vsi tako išli. Najbrž ne, ne. Ampak tako, a veš, da zdaj po 30-ih letih v bistvu tak val, kaj se mi zdi, da je val, da raste, no, da v zadnjih nekaj letih raste. Ne? A ni zanimiv ta pojav, da v bistvu 30 let po osamosvojitvi to tako raste? Morda je tudi ima vpliv, kakšna situacija je tam v Argentini. Ja, to je. Ja. Ja, ja, to je, jaz bi rekla vsaj v tem primeru v Tukumanu. Situacija v Argentini, kakšne so razmere tam, imajo velik vpliv na to odločitev, ok. Push faktori. Ja, pustim vse tukaj, vse, kar sem imela, vse, kar sem imel in grem začeti čisti iz nule tja v Slovenijo, tam, kjer morda poznam samo, ne vem, 10 oseb, ja. Ali ne vem, kakšno je življenje in tako naprej, ampak morda, verjetno so boljše od Argentine. Seveda, to je, kot je že Jože omenil, je odvisno vsake osebe, vsak primer po sebi, ampak vsaj v moji družini je nekako tako. Jaz mislim, je zrasla še želja po migriranju v zadnjih letih. Ja, ker tudi je, nažalost, ja, ni tako lepo, kar bom rekla, ampak je tudi ena možnost. Mi imamo to možnost, da prijeti sem, znamo jezik, imamo državljanstvo. So ene vrata, ki se odpirajo, ne? Ja. Pa tudi kakšni imajo, so imeli že zmeraj željo. Naprimer, govorim o svoji mamici, ki ona je zmeri imela to željo, ali bi rada šla živeti v Slovenijo. Aha. Zmeraj, ona se je bolj počut Slovenka kot Argentinka, ker pravzaprav ne vem, če se sploh bi rekla, da je ona Argentinka. Ne? No, samo ona si je Argentinca dobila za moža, ne? Ja. Pa ja, otroke ima še kar, tvoji sorojenci so še kar manjši, mlajši. Ne? Mlajši, pa vsi ona ima veliko razlogov, da ne gre. Ne? Da ne gre in pa tudi naša situacija, tako družinska, ni bila slaba, da bi imel kakšen tak razlog, da bi rekel, ok, zdaj pa bomo šli, ker tukaj se ne more več, ne, se ne počutimo dobro, nam res slabo gre. Pustimo pa, gremo začeti še enkrat življenje tam, iz nič. Vidiš, zdaj ti govoriš o teh stvarih, ki sem jaz od začetka podcasta hotel jih izbezati. Okay, si mogel malo več. Kaj more prideti do tega, da pustiš ja. Vse in greš, ne, ja, zdaj to je, ne? Ja, to je, vse v moji družini je to. Ampak tudi, kakšni rečejo, naprimer, če mi zapustimo Argentino, Tukuman, to pomeni tudi, da gremo in, naprimer, stara starša, ne vem, koliko časa jih ne bom videla, ne? Ali bratrance, ali prijatelje. Je kot, ok, dejmo na teh tancov, koliko so take odločitev, ki niso... Res so težke. Niso win-win, ne? Ne, sploh ne. Tako je, naprimer, teta, ki je prišla s celo družino, ona tudi se je odločila tako, ok, zdaj se bomo preselili, mož je tudi Argentinc, moja dva bratranca, ki tukaj tudi živita, stara, ne vem, 16, 17 let in 12. Tudi bi zapustili prijatelj vse to, ampak teta je pomislila, ok, jaz hočem, da moja dva sina imata tako življenje. In tukaj v Argentini, nažalost, kako pridejo stvari, ne more. Ne? Tako je rekla, ok, ona je tudi tako
pomislila, a to naredim, ali tukaj ostanem, kjere so pros in konc, ne? In se je odločila. Je čist drug primer kot moj, ki nisem, nimam družine, nimam sinove, pa tako naprej. Ampak ta faktor, da je, kakšna je situacija tamo v Argentini, ima vpliv. Jo, tako težko je. Zdaj pa, naprimer, v družini se večkrat zgodi, da nas sprašujejo, in kako se živi tam? Kakšne so res stvari? Kje bi jaz lahko delala? Kaj bi jaz tam lahko počel? Kakšne šole so? Kaj se učijo? In tako naprej, ker je interes. Čeprav je zmeri bil interes, ampak tako mal ideal, mal samo v glav, ampak da bi to konkretno delal, zdaj zdi se mi, da je bolj, vsakič bolj konkretno. To je tist, mislim, kar je prvorečen grmu pri mojem podcastu, a veš tist, se vsi sanjamo nekaj, kaj bi, pa bi odprl firmo, pa zdaj grem čisto na druga področja, ne? Pa bi odprl firmo, pa bi začel neko organizacijo, pa nek charity, pa neko dobrodelnost, a ne, ampak pol to v realnost, a veš, ja, to, to sta meni videl velikana, ker sta to v realnost precedila, a ne? Ja. Mislim, da je morda tudi en drug faktor, ki počas pomaga in je to, da recimo čim večja je kritična masa ljudi, ki se priseli semle, pomeni, da več ljudi na nek način na drugi strani ima enega konkretnega znanca, ki je naredil, počas morda imaš več prijateljev, ki se je že priselilo in tako naprej. In recimo je čist drugač, če si, ti si ta prvi, ki gre in v bistvu pač orješ ledino, kot če v bistvu pač je že, ne vem, 3-4 prijatelji tamle in veš, da ko boš prišel, so že tvoji prijatelji, ne? Kako Kitajci, ne? Ker je pa kitajska četrt že vzpostavljena v mestu, ne? Ja. Pa da sam furaj. Veš, kam greš. Ampak to pomaga, recimo, mislim, da fenomen, ki je propovala Anči, ne? Da potem začnejo, recimo, enkrat, tako da nije, recimo, že imaš eno konkretno vest, na katero se lahko vrnaš, lahko vprašaš in ne na konc, recimo, veš, da ko boš šel tja, ne boš sama, ne? Je že, recimo, tvoj prijatelj, tvoja sestra, tvoj kdorkoli, ne? Na nek način to potem tudi, mislim, da olajša proces in naredi, da se stvari pospešijo, ne? Tudi, tudi morda vprašanje teh 30 let je morda tudi, kako tudi se to, da je veča, porastlo, ne? Recimo kritična da masa, da potem počas kakšne stvari grejo, ne? Za konc mogoče eno tako rumeni tisk vprašanje, kdaj se kaj vračata, Jože, ti se je zelo hmal, ne? Po zimi ali kako je že? Ja, tako je. Jaz skušam jeti zdaj konc leta za božične praznike, pa za novo leto na Visku. Po kolikem času? V bistvu sem bil v lani tudi. Aha. Tako da, ja, to sem se res potrudil na nekaj način. Kolikra boš teh obiskov? Jaz se zavedam, da verjetno ne bom mogel tako redno iskovati svoje družine v prihodnih letih in do. In to je čas, ki ga lahko zdaj gradim, da smo čim bolj povezani. In skušam to maksimizirati, kakor se da, dokler se da. Pač razmerje se spreminjajo, ne, počas kakšni ljudje tudi odhajajo, ne, in skušam zdaj čim več tega časa, kakor se da, še investirati, ne, da še vedno preživiš ta čas skupaj z ljudmi, ki je dragocen, ne. Potem pa pač verjetno z leti... Kako boliš kot mali z dolžnosti, da to obiskuješ, ne, samo iz veselja? Ne, tako iz dolžnosti, kaj ti... Ne, veli z ljubezni. No, tako je. No, recimo, dobro popravi. Absolutno, ja, ker recimo ne grem kaj, kar bi čutila, moram. Ne. Recimo grem res, ker pač naprimer razdalja tudi naredi to, da en odnos, kjer pač prej si se bil vsak dan in cel čas, ne, zdaj se lahko vidiš res, ne vem, 2 tedna v en celem letu, ne. Recimo, to se pozna, hočeš nočeš tudi v velik rečeh, ne? Recimo, ti hočeš, da te vezi ostanejo čim bolj žive in vse, ne? In ne glede na, kar se lahko potem itak pogovarjaš drugač ali po telefonu ali kakor ja, ne? Preživljen čas skupja, ne? Tudi samo, da to si za nekom zraven v tišini pa se gledaš v oči, ne? Kako bi rekel. To tudi, recimo, je virtualno zelo težko narediti. Recimo, lahko samo to, da si zraven ena osebe, ne? Kaj pa ti, Anča? Ti se še nisi vrnila od... Ne, se še nisem vrnila že po... Skor 2 leti. Na meni je drugo leto, se vrnem, to saj za 3 tedne, ker bi rada imela 30-letnico tam. Res, to bi bilo kot lepa možnost, da se vrnem. Za 30 dni. Ne bi bilo, ne, ni slaba ideja. Lahko bi, zakaj pa ne? To pa je namen. Mene pa zanima, tako bi bilo prvič, da se vrnem, ne? Kako bom jaz to doživela. Kaj bom jaz čutila? Ker... A se brala Čefurji Raus? Ne. To je knjiga od tega Vojnoviča, slovenskega pisatelja, ki je pač govoril o južnjaku, ki je emigriral v Slovenijo, ne, iz bivših jugoslovanskih republik in koliko mu je bilo tukaj težko z integracijo, pa ali pa kaj šel nazaj, mu je bilo pa še težje. Ne, tam. Ja, to me zanima, kako bom jaz doživela. Evo, pripravljalno čtivo. Ja, ne vem. Upam, da ne bo tako težko. Jaz sem šla in nisem imela namen tukaj ostati.
Ne, nisem se kot pripravila, to ne vem sploh, če je boljši ali slabši. Ne, morda je bilo boljše, da se stvari tako zgodijo in da ne pomislim toliko. Ampak po drugi strani pa nisem se poslovila tako, kot bi rada. Ja, ne? To, ja. Nekak, ti si bila res mojstrica minimiziranja traumatične izkušnje. Ja, ne? In zgleda. Je ja, tako vplive na slovesu. Ne? Tako, dajmo, pa sploh, ker nisem taka oseba, všeč mi je vse planirati tako naprej, ampak v tem primeru pa ne. Ja, in zanimivo. Nekak danes živim življenje tako, vsak teden posebej. Ma pros in konc. To, ker tudi čutim, da ne morem zelo vnaprej dolgoročno planirati stvari. Ja. Tako je, ja, zdaj na men, tako drugo leto se vrn za en mesec tam No, to je praznovat. Kar dolgoročno planiranje. Mi ja, to je, zato sploh, ideje, kaj bo drugo leto ja, sploh ne vem, če se bo dal ali ne. To je, ok, ta je ideja, ta je na men, dajmo videti, če se bo zgodilo ali ne. A se ti zdi, da ne, mislim, se ti zdi, da ni možno zdaj, da bi se dalo? Ja, upam, da ja. Ampak, veš, življenje kakšenkrat te pelje po, kakšen, presen, po poti, ja. Ker nisi sploh pričakoval. Ja. Ja, sej te malo, Jože, midva sva govorila, ne, da, te mal, da ti mal nekaj let te zakasni tako ali zadeva, ne? Se spomniš, kaj sva govorila? Ja, sve se spomnim. Ja, pač pred zloma pač se moraš oživljati v nov kontekst in potem moraš na novo zgraditi to socialno tkivo, ne vem, kako bi rekel temu, ja. No? Pač s tem, kar si rastel, drugi gor, ki je na nek način samoumevno, ne? Da imaš pač prijatelje, znance, pač vseh vrst. Ko priješ na novo okolje, moraš to zgraditi. Ne? In ne glede, koliko si morala lahko truda vlagu že prej na to, da pač poznaš določene ljudi, imaš določene prijateljstva, potem to še vedno ni v takem obsegu, kot nekje, kjer si rastel celo življenje. Ne? Spet dobiš škatlo nesestavljenih Lego kock. Ja, seveda. Pa začeti še enkrat na novo. Ampak, v prejšnji epizodi sem imel Janeza Medena, to je človek, ki je bil v semenišču nekaj let, ne, 4 ali 5, nekaj tazga, in je tudi mi isto rekel, ne, ko je prišel ven, ko so ga ven vrgli, dejansko so ga ven vrgali, da se je počutil kot gimnazijc spet, ne? Se pravi, je bil na isti ravni kot gimnazijc, ne? Kot gimnazijski maturant. Ne? Mal podoben. Ja. Nekako. Nova etapa, nov Moraš graditi na novo. Del življenja, moraš čist. No in če čist iz nule, ker smo imeli tako, ne, vse, kar smo so zgodbo družinsko in vse, kar smo živeli. Ja. Ampak nekako moraš, ok, to od zdaj naprej moraš ti sam začeti. Ampak je pa to tudi priložnost, enkrat sem en ful dober TEDx poslušal na to temo, da so težke odločitve priložnost za artikulacijo svoje nove identitete. Ne? V smislu, Anči, ti si lahko, pa tudi ti mogoče, Jože, ne, čist iz nule začela graditi svojo identiteto. Ne vem pa, koliko se tega zavestno človek loteva, kaj je v taki situaciji. Ne. Se mu stvari kar zgodijo, ali res želi zavestno. Mal pa mal. Ne, ja, zdi se mi, da vsaj jaz čutim to zavestno, ne, da je, ok, tukaj lahko počnem. Postanem nekdo, kar ja, prej nisem mogla. Kar prej, ne, mi ni všeč ta beseda, ampak kako bi rekla, reputacijon. Ugled. Ne? Aha, ugled. Ugled, ja, okay. Ne? Eden ima nekaj ugled, tukaj pa si pa na novo, tukaj si kot refreshed. Ja, možno. Pa imaš to možnost. Ja. In to je sem čutila. Tabula rasa. Tabula rasa, veš, to je čist kaka. In to, jaz sem vzela to kot nekaj res pozitivnega. Aha, zanimivo. Kaj jaz bi se pa glih tega najbolj bal. A res? Ja, po moje, no. Zakaj ima da je zato, ker, a veš, toliko stvari je, na katere vežeš ti svojo identiteto, a ne? Ne vem, kako posel dobiti, če še nisi prepoznan, kako prijatelje dobiti še enkrat iz nule, če pač to vse vzame en čas in... Absolutno. To je, no? Ja. Eden mora biti... Hrati imaš talente. Ja. Problemi so zato, da ob njih rastemo, ne? Absolutno. Več, ko jih je boljše. Hvala vama, da sta preko tega, da sta zagrizla v najtrše probleme, najbrž ene najtrših svojega življenja, ne? Mm-hmm. Prišla sem, ko sta res prava bogatstvo in hvala, da sta bila tudi priči tega, da se daje tisto neodobja, da ne samo tako, ko si Anči dobro rekla, ali ne, da ni to sam v nekje v oblakih, ampak da sta to tudi precedila v realnost, ne? Hvala res. Hvala tebi, Matej, da si najpovabil. Ja, hvala vam obema in tudi, ker ste poslušali zgodbo, ki sem imela. Ja, pošel takaj v Argentino, če bo se kdo v pogumu. Dobro, lahko poskusimo. Ja.